Barbara Jakopič Kraljevič, povodni mož. Od nekdaj lepe so Ljubljanke slovele, ali lepši od Urške bilo ni nobene. Nobene očem bilo bolj zaželene ob času nje cvetja. Dekleta, ne žene. Ko nar bolj izvesti danica svetla, nar lepši od deklic je Urška bila. Mnogtere device, mnogtere ženice okolje na skrivnem solze prelivalo, ker Urški srce se je ljubega vdalo. A ljubih bilo ni vedno premalo. Kar slišala moških okrog je slovet, skušala jih v mreže razpete je ujet. Je znala obljubit, je znala odreči in biti priljudna in biti prevzetna. Mladenče vnemat, biti staršim prijetna. Modri izvijači bila vseh umetna. Možaka je dolgo vodila za nos, ga stakne na zadnje, ki bil ji je kos. Na starem se trgu pod lipo zeleno, trobente in gosli in cimbale pele. Plesale lepote z Ljubljane so cele, v nedeljo popoldan z mladenči vesele. Bila je kraljica njih Urška Brhka, plesati ni dolgo ni volja bila. Jih dokaj oprosi, ali vsak mu odreče, preširda se brani in ples odlašuje, si vedno izgovore nove zmišljuje. Že sonce zahaja, se mrak približuje, že 7 odbila je ura in čez, ko jela ravnat se je Urška na ples. Al kar se ozira, plesalca si zbira, zagleda pri mizi rumeni junaka, enacka pod sonca mu ni korenjaka, želi si plesati z njim deklica vsaka. Obrežit ga Uršika lepa želi, zaljubljeno v njega obrača oči. To videt, mladenice Urški približa. Al hotla bi z mano plesati, ji pravi. Kjer Donava bistra pridruži se Savi, o tvoje lepote zaslišal sem Davi. Že Urši kazala, pred tabo sem zdaj. Že Urši kazala, pripravljen na raj. To reče in se ji globoko prikloni. Sladko mu nasmeje se Urši kazala. Nobene stopince še nisem plesala, da čakala tebe sem, res je, ni šala. Zatorej le hitro mi roko podaj, lej sonce zahaja, je nju je že raj. Podal jim mladenič prelepi je roko in urno ta dva sta po podu zletela, kot da bi lahke perutnice imela. Bila bi brez trupla, okrog se vrtela, ne vidi se kdaj, da pod noga udar. Plesala sta, kot bi ju nosil vihar. To videti, drugi so vsi ostrmeli. V čudeže godcem roke so zastale. Ker niso trobente glasova več dale, mladenča noge so trdo zaceptale. Ne maram, zavpije, za gosli, za bas, strun drugih, ko plešem zapojene glas. So brž pridrveli se črni oblaki, zasliši na nebu se strašno grmenje, zasliši vetrov se sovražno vršenje, zasliši potokov derečih šumenje. Pričujočim po koncu so ostali lasi. Ah, Urši kazala, zdaj tebi gorje. Ne boj se ti, Urška, le hitro mi stopi. Ne boj se, ji reče. Ne boj se grmenja, ne boj se vetrov mi prijaznih vršenja, ne boj se potokov derečih šumenja. Le urno obrni peti, le urno, ker pozno je že. Ah, malo postojva preljubi plesalec, da jaz jo vdahnem, da noga počije. Ni blizo, ni blizo do bele Turčije, kjer od Donavo Sava se bistra izlije. Valovi šumeči te Urška želi, le urno obrni peti. To reče in hitreje sta se zasukala in dalje od poda spustila, na bregu Ljubljance se trikrat zavila, plesaje v valove šumeče planila. Vrtinec so videli čovnarji, da reč. Ali Uršike videl nobeden ni več.